nasprotnikovim vratom, ko prejme žogo. Tako, za žogo lahko, brez žogo. Je to možno. Žal torej prvi zadetek Triglavano razveljavljen, medtem pa Crvena zvezda v svojem prvem napadu. Tudi tole bo priložnost torej za prvi zadetek. Z 5 metrov, ki je natančen, marč od vrat Triglav. Včeraj so že o tem govorila, brez centra, brez Sidraša je težko priti bliže nasprotnikovim vratom. Tudi vsi ostali člani potem daleč od vratarja za kakršen kol poizkus. Dobra podaja, tokrat odlična akcija Triglavanov. Zadetek, ki ga je prispeval Dejan Gost, čitev Luke Soklerja. Sedaj bi bilo dobro zdržati, kljub igralcu manj. Lep strel, taka, vsak udarec po obrazu recimo je izključitev, no, tako da to je bo tukaj malo nepazljivosti. Pavnovič, torej naslednji izključen pri Triglavanih, ogromno izključitev pri Triglavu, vsaj zaenkrat v tele prvi četrtini, Beograjčani spet z igralcem več in znova to koristi Ivan Bašara. Ja, presing. Presing je en od načinov, recimo, da ti onemogočiš nasprotnika, ki nima dobrega centra ali si draša. A ne? In to prav to delajo, zdaj pa priložnost Beno. Bravo. Videli smo tam odlično, koliko prerivanj. Izključitev žal pri Triglavanih. Ja, tokrat je Bašara tule na desni strani. Vseeno pa ogromno zelo, prostora znova. Je, zelo blizu pridejo, preblizu. Duši kapetana Betona do nove posesti. Triglavani v napadu preko Popoviča. Popovič. Ja, Krištof je tule nekoliko diktiral napad samega komentatorja. Lahke žoge, nam upam, da ne bo lahkega gola, tako da. Krati pa ne smemo pozabiti trenutno precej 16-letnikov tudi v bazenu pri Triglavu. Potrebne izkušnje, potrebne napake, le tako se je moč učiti. Lepa akcija. Malo hitreje žoga. Odličen zadetek in znova smo samo na golu zaostanka. Marković. Slaba žoga Markovića, vseeno jo je ujel Vicković. Zadetek ne bo veljal pred tem prekršek. To kontro, ampak vidimo, da je Beno že zaostal malo, tako da upam, da bomo se obranili ta napad. Znova bi ograjčeni z igralcem več, Beno zaostaja tule. Vseeno bo kmalo prišel Beno Popovič na pomoč svojim soigralcem. A prepozno vseeno. Zadetek za Kranjčane, a potrebno jo bo predati. Mi se izkoristili Triglavani. Prednosti igralca več, ostaja 7-4, zvezda v napadu. Še ena hitra kontra za vaterpoliste zvezde in tudi to bo pretvoril zadetek Marko Radović. In spet v kontro. Še en protinapad zvezde. Pametno ga je zaustavil sedaj Alex Cerar. Še trebavati med dva vaterpolista zvezde, a zvezdaši so ukradli žogo in dovolj časa bo tudi za kontro. Ali bo dovolj časa tudi za strel? Škoda. Bo. Ravno ob zaključku prvega polčasa Peter Sebastian Novak. Bilo več treningov možnost, bi šla tale žoga tudi verjetno noter. Da. Ja, včeraj smo ga izpostavili Sebastiana Novaka kot enega izmed Kamničanov. Ogromno torej sinergije na relaciji Triglav Kamnik, medtem pa prvi zadetek v tem drugem polčasu. Žal ga ni dosegel Sebastian Novak, ampak gol za prekrška potem nad Popovičem. Žoga za zvezdo. In hiter proti napad zvezde. Ja, tamle je pozabljen, ostal zvezdaš in tole bo 12. zadetek, četrti gol. 2-3 tujce in tu je lahko izkorak več. Pa poglejmo, kaj je njihov strateg Aleksandar Filipović naznanil za tale zadnji napad zvezde v tretji četrtini. Odlično odigrano. In zvezda do zadetka.
Fant Zvezdanšem. Tudi malo sreče na zvezdeni strani. Videli. Vijačnik bi znal biti, ja. Vsekakor 10 zadetkov prednosti za Zvezdo in nikakor ne moram izgubiti tistega občutka, da je imel Triglav napad za 5-5. Tule je, dočakali smo končno gol in... Kar nekaj spremem tudi pri Zvezdi, kar se postave tiče, videli bomo, ali bodo Triglavani lažje igrali s tole zasedbo Beograjčan. Krištof, zakaj sta dva vaterpolista ostala na svoji polovici? Zadetek med tem za Zvezdo. Se pravi, ja, Andraš je verjetno... Janža Tropana, vratnica, ostaja 16-5. Pa še ena bliskovita akcija Beograjčanov. Zelo dobri so priproti na... Čaka Marko Radović. Zadetek. Tvega na podaja in gol. Gol. Znašel se je nekako. Znova počasno vračanje Triglavanov, ali bo to Zvezda izkoristila. Bo. Zadetek Petra Smiljeviča, izjemno hiter pri plama. Gremo. Oni vse pravočasno Sebastian Novak. Da bo Triglav zdaj izkoristil igralca več, dva igralca več. Enga, evo. In zadetek. Gol Aljaža. Zadetek Aljaža Tropa na njegov drugi gol. In pa spet kontra napad. Ja, hitro plavajo, tule Beograjčani, žoga v proti napad, natačna podaja in Petar Smiljević brez težav do tretjega gola. Dejal sem izjemno hiter plava.